še ena opazovalnica. This is your money's worth. In midva sva Anže in Jure. In to je to. Okay. To je to. Nimava kaj, ne moramo. Vedno, slabo je, da imamo ta nov intro. Verjemi mi, slabo je. Ja, hočeš reči, da v bistvu si nisva usluge naredila. Ne, ker jaz ne vem, s čim bi lahko to nadgradil. Je ni vsebine, no? Ja. Ali se motim? Ali imaš ti nekaj pripravljenega na nos? Ja, nič pripravljen. Ker jaz ne. Mislim, imam, letko, dej povej ti info, zdaj temu rečemo info, to je Bog, ki je rekel v podrobnostih, se pravi, da poveš, ne, tako da povej info, ne, in pol imam jaz lahko ocene, ker jih že dolgo nisva, se jih je nekaj nabral, ne, če dovoliš. Dobro, se pravi, info, ki bi ga rad sporočil, je ta, da je ta podcast zastonj. Podpri.si, to je drug info, ki je bolj važen od tega, da je ta podcast zastonj. Mogoče pozabimo na to, da je ta podcast zastonj, pa rečemo podpri.si, pa drobni tisk, ta podcast je zastonj. Ampak, lej, v glavnem, dejte donirati, časi so težki, virus razsaja. Ne zaradi tega, ne. Ne zaradi tega, seveda ne. Ne zaradi tega. Za opremo. Ja, pa za naju, pa za celo mrežo. Pa za naju, za celo mrežo. Ker več opreme bo on že imel, bolj bo lahko, če recimo stakne virus, recimo. Zakaj omenja? Bo prišla prav. Lej. Midva sva oaza in dobrodelna nota je final že. Sploh, če si ti v istem stavku omenjen. Ok, a lahko... Ne vem, kaj sem hotel s tem povedati zdaj. Ja, noben nikoli ne ve, Jure. Če dovoliš, bi zdaj šla na ocene, Deba. Ker se jih je res kar nekaj nabralo, no? Tako da, če dovoliš... Ok, to je izjemno, subject line, 5 zvezdic. Confuco dolce. Ja, kaj je to? By the way, ne, jaz bi temu rekel, to je malo tako paradoksalno, confuoco, to je glasbena oznaka v glasbi, v glasbi se uporablja, pomeni pa ognjevito. Se pravi, če ti imaš pred seboj partituro, in moraš nekaj zaigrati, ne vem, kaj bi ti igral. Kaj bi ti pa jaz te pripisal, da bi ti igral? Kaj bi ti lahko igral? Kitaro bi igral, valjda, ne. Dvometraž, kitarca, bas, kitara, bum, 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 bum. Te bi dal zaigrati špico od Seinfelda. Hvala, cenom. No, in če bi pisal gor, confuoco, bi mogel igrati ognjevito. Zdaj, kako ti interpretiraš ognjevito, je tvoja stvar? Zdaj pa dolce pomeni pa sladko. To meni pa, Mozart je velikrat napisal dolce pri raznih, recimo, pasusih. Mislim, da je sonata facile, ima na začetku napisan, Kehl 545 ima napisan dolce. Ali je to ena izvedba klavirska, ki je nekdo priporočil, da bi se to... No, to so dve glasbeni znaki, ki nekako ne gresta skupaj, ne? Ja, no, ampak to je pol, če razumem, fiery sweet je pol to, ne? Tako, na nek način. V bistvu to je opis mene. Ne? Že spet sem se nekaj naučil, nažal, na opis. To je moj opis. Ja, to je moj opis. Ja. Sladek, ampak pol mal peče. Ognjevita sladkoba. Kaj peče, stari, to pa ni bilo zdaj. Come on. To pa ni slepo. To spa ti zapel v eno smer, kamor pa jaz nisem hotel. A lahko preberem, kaj je človek napisal? Dej. Okay, v samoizolaciji sem začela poslušati vajen podcast in moram reči, da mi je žal, da ga nisem že prej. Poslušam vse za nazaj in se samo smejim. Super sta oba. Ko poslušam Godlerja, me včasih kar zmrazi, ker dobim preblisk, da poslušam svojo prijateljico, strahljivo podobno oblikovanje stavkov ter zanimanje za neke čudne stvari, ki nobenega resno zanimajo. Noro, res se zabavam, hvala vam za to. Jaz mislim, da bi to v bistvu dis tebe. Jaz sem zdaj tako rekel, mogoče pošljava screenshot poštnega predala opa help, pa bodo vsi tisti, ki so pisali, rekli, a so to res stvari, ki nikoga ne zanimajo. Godler, kateri tuš gel priporočaš? Godler, kateri lopar je najboljši za tenis? Godler, katere palce so najboljše za golf? Godler, kaj pa škornji za polo? Kaj pa ura, Godler? Reverso je res dobra za polo. Je, ker lahko kolo obrneš in ne poškoduješ. Godler, kaj pa parfumi? Ok, v redu. Tebe res to ne zanima, prijateljica.
Tebe to res ne zanima. Okay, a grem lahko naprej, kaj imamo še full ocen. Pa pejt. Okay, subject line Augen, ne, sploh ne znam reči Augmen. Ne. Ne, se še nisi tam, kar nadaljujem. Lind Vesper je nickname. Ne me hecat. Ja. Resno? Ja, Lind Vesper. Zdaj sem se pa, mal sem se raznežil. Ne? Okay, v glavnem 5 zvezdic. Ne veš, kdo je Vesper Lind? Vem, kdo je Vesper Lind. Vsi smo gledali Casino Royale, okay? Vsi smo ga gledali. V glavnem, ne, jaz bi raje slišal, da si ga bral, ampak ok. Ja, dobro, bral ga nisem. Opazovalnica je super, o tem ni debate. Okay. V zadnjem času sem tudi opazila, da zaradi nje nezavedno spreminjam svoje okolje in navade. Naprimer, poslušam več klasične glasbe, brskam po spletu za novimi zvočniki in uro. Okay. Opa influencerja, hashtag. Live long and prosper, edini pozdrav v času korone, pa se upam, da cenite to požrtvovalnost, da sem naložila iTunes na svojem Windows kompu. To pa res spoštujem, to pa dejansko spoštujem. To boš bolj ti odgovoril, ne? Boš ti vedel bolj. iTunes je dala na Windows komp, se logirala v Apple ID in dala oceno. Že spet. I'm going with the flow, da je ženska, ker se mi ne da več boriti. Okay, naslednja ocena, sestrin kolega, nickname. Sestrin kolega? Ja, ne, kaj to pomeni? Ne, tudi. Popravek je subject line 5 zvezdic sicer, iz 5 v 4, kao da daje v 5 v 4, ker me je sultan kot zapriseženega uporabnika musto jadralne linije vrgel isti koš kot ostale ljubljanske čapce, jaz to lahko rečem z mojim vrenkom, ki nosijo poceni Hailey Hansen jakne. Grenak priokus je takoj popravil komandar, ki je stopil v bran kvaliteti, ki jo ščiti Royal Warren. Aha. What an outstanding move, sir. Takoj nazaj na 5, tako da so dobila 5. Cool. Ja. Sicer nisem čist štekel, kaj vse, kar si povedal, ampak... Jaz sem rekel, da uno zgleda kot Hailey Hansen, pač ne. Pač boril se je za musto, no, tako da... Okay. Pojmemo naslednjo Povhek, ne. 5 zvezdic, pa je pa subject line 5 stele, S-T-E-L-L-E. Saluti, questo podcast è davvero il migliore. È davvero il migliore. Okay. Scritto in italiano solo per Godler. Sì. Continua così. Continua così. Tradotto con Google Translate. Sì. Ne, se strinjam. Okay, dobro je napisal, ne? Ker, veš kaj, marsikdo bi na Google Translate šel, ne? Ampak on je rekel, da on pa ni, da on je to naravn govorec. A si to mogoče ti? Si dal Povhek nickname, pa si napisal nekaj po italijansko? Ne, nisem jasno. Okay, imamo wannabe commander nickname 5 zvezdic, superb subject line. Commanderjevi nasveti, ki so vedno on point in sultanove replike, ki zadanejo v srce, jaz mislim, da je to v redu, so me poleg izjemne talentiranosti prvega za glasbo in neprimerljive zakladnice znanja in odličnih pripomb drugega. Dajmo, naj se to usede, ta informacija. Prepričali, da tudi sam končno tole vrhunsko pogovorno oddajo ocenim s 5 zvezdicami. Kvaliteta gre lahko višje zgolj in samo še tako, da odigrata en dialog iz serije Star Trek. Hvala, zvesti poslušalec, ki ni star 35 in ne zna tako dobro italijansko kot Godler. Preveč hvaljenja. Ja, lej, mi je všeč, no. Keep them coming, kaj ne veš. Ker te hvalijo, se sam strinjaš, ne, sploh ni, ne. Ja, se to je prav, več. Ne, pa sej Anže, čaki, ko te hvalijo, se sam strinjaš. Jaz se strinjam z resnico in ne strinjam z lažjo. Okay? Smo razčistili to. Prosim, redo. Nickname Godler fan forever. Good. Subject line, kje je mati? Vprašaj, 5 zvezdic. Kot ljubitelj opa spin-offa mati, to je kar všeč. Želim slišati nadaljevanje zgodbe, kaj ti vse skupaj izgleda kot teorija zarote. Kaj se je zgodilo z mati, pa mati z veliko napisan. Kaj se je zgodilo z mati? Ali je inšpektor Eufrat Tigris spil kavo? To bo uspešnica, bi vam predlagal še, da za eno epizodo Opazovalnice naredita en krog milijonarja, kjer Jure sprašuje Anžeta. To pa ni slabo, ta star. To pa res ni slabo. Ne obstajajo neki te špili, a veš,
Neki te, veš. Ne, pa sej ti jaz lahko pripravim vprašanja. Pa... Ampak moraš tako odvoditi, to bi mogel tako odvoditi, kot da odeš milijonarja, kot da si moj prijatelj, ne da me disaš. Čakaj, a ne vodim jaz vse enako? No, to je. Ja, se to je res, ampak tako, če boš, to pa je dober predlog. To pa je res dober predlog. Nič ne obljubljava, ko lahko pozabila na to, ampak mogoče pa nova. Okay. Pol sva dobila eno oceno, ki je 3 zvezdice in jo ne bom prebral. Ljudje, če hočete disati, dajte 5 zvezdic, pa disite v tekstu. Razumete? Čim date 3 zvezdice, ste takoj diskvalificirani. To pa. Okay, pa imamo pa že spet. Pivo pa klobasa, 5 zvezdic, hitrost na pol. Odličen podcast, ki dobi povsem novo zeleno dimenzijo pri poslušanju na polovični hitrosti predvajanja. To je po moje res. Čeprav zdaj lahko je ful hitro govorim, tako da unika poslušajo na polovici, veš, da se posluša, da je normalno. O glavnem, pa imamo... Jaz po moje tudi lahko izklopiš to komentiranje. Misliš, da ne? Ocenjevanje. A se da to izklopiti? Ne da se izklopiti. Okay, pa imamo pa še Munevera 1, to ne vem, kaj pomeni. 5 zvezdic, ljubezen do komande, vprašaj. Danes smo v Križanki zasledili komandarjevo sliko. Ne vem, kdo so te ljudje. Fanklub. Jaz kot velika ljubiteljica opazovalnice, šok, moj bog, nisem 35-letnik. Okay. Seveda vzkliknem, komandar, sestra me avtomatično začne zezati, da sem zaljubljena van, stara mama. Pa se... Sorry, čak, to ne moram še enkrat brati. Sestra me avtomatično začne zezati, da sem zaljubljena van, stara mama pa takoj na glas, jaz sem še jaz, on je pa res luštkan. Zdaj se sprašujem, če predstavim, poslušaj, zdaj se sprašujem, če predstavim opazovalnico tudi stari mami, a s tem uničujem iluzijo luškanosti ali bom z njo stari mami približala tudi sultana. Ja, uničuješ iluzijo, pojmo naprej. A je to v bistvu za Opahel, še ocena 5+, kar tako naprej, Max, kaj mislim, da obožujem maksimalno, po moje pa zmanjkalo, ali kaj, ne vem, zakaj to skrajšam. Ja, ne vem, jaz bi pa stari mami bi pa predvajal opazovalnico, da tudi ta demografik fanov Jureta, ki jih je nedvomno veliko, ne, sliši še to plat. Come on. Nivo, že. Okay, še zadnja ocena, zelo kratka. No. Luka K35, fantastiko, 5 zvezdic. Jure, to pomeni. Kaj? Fantastiko je subject line, nasmejo me je človek. Pa je pa v ocenu napisal, Jure, to pomeni fantastično, kar ta podcast tudi je. Všeč mi je, da je tebe šolal. Ne, pa mi je všeč. Ta karantena vsakega vzpodbuja v kreativnosti, to mi je všeč. Okay, v redu. Zdaj pa, ker sva prosila ljudi za vprašanja in ker je Opahelp res ratov, mislim, da jedro opazovalnice, bi prosil, da gremo na Opahelp. Že spet sva izbrala nekaj vprašanj. Če hočete postaviti vprašanje, pejte na aparatus.si poševnica Opahelp. Res, tam jih naberava, tudi če ne slišite svojega, lahko da bo prišel še na vrsto. Dajte nam vprašanja, kot ste videli, fajn, če so čim bolj specifična, neki ni preveč nasplošno. In že spet iz tega izbora bo zdaj Jure prebral prvega. Tako, prvo vprašanje, Casino Banal, please tell us more, kako je možno, da do sedaj še niste spregovorili o tem romanskem prvencu spoštovanega gospoda Godlerja? Ja. A to je res en napisal, jaz tega nikjer nisem videl, a to si ti napisal? Shut up, Anže H. je to napisal, če te kaj zanima. Tako da, hvala, pa nisi H, ampak si T. Mislim, da sem omenil že, zdaj na mestu je pač, da obrazložim, glede na to, da je bil izid planiran za 20. aprila, kar se ni zgodilo, seveda zaradi te krize, je prestavljen na 21. september. Gre za kriminalko, za satirično kriminalko, ki opisuje... Mislim, da ljudi zanima, ali je kakšen omaž Anžetu Tomiču v tej knjigi. Mislim, da to so tudi vprašanja, ki se veliko krat pojavljajo. Funny you should ask. Noter je en izmed glavnih junakov, ga
en avto ga čaka, nekdo mu pomaga, ker pač je on his own in mu da avto in avto ga čaka na Tomičevi ulici. To spoštujem. Sorry, povej, kriminalka je naprej? Kriminalka, ki opisuje zgodbo enega slovenskega pa enega britanskega agenta obveščevalne službe in ta Britanc pride v Slovenijo in skupaj rešujeta en primer. Bova dala link spodaj na stran od založbe, pa si lahko pogledate. Prednaročila bodo pa konec avgusta. Okay. Če ne bi bila že zdaj, ne, ampak enostavno zaradi krize. Se pravi, a to je v Ljubljani, je Tomičeva ulica? V Ljubljani je ta ulica, ja. To, kar spoštujem. Tomičeva ulica. Okay, ajde, naslednji Opa Help. Naslednji Opa Help. Spoštovani gospod Tomič in gospod Godler, navajal se obračam z vprašanjem v zvezi s katerim mi bo, glede na njegove glasbene reference, verjetno znal ustrezno svetovati gospod Godler. Vsekakor pa bi glede dotične zadeve želela slišati tudi mnenje gospoda Tomiča. Kot predstavnika laične javnosti in razgledanega človeka. To je... A slišaš ti to? Razgledanega človeka? A slišaš? Ena izmed teh ne drži. Torej, zanima me, pri kateri starosti bi bilo po vašem mnenju najbolje opisati otroka v glasbeno šolo, če seveda izkazuje zanimanje za to in ali je modro, da se ga pri izbiri glasbenega inštrumenta usmerja. Ali obstaja kakšen inštrument, ki bi ga vidva še posebej priporočala in nasprotno, se je katerega bolje izogibati. Če dovolita, bi vprašala tudi naslednje, kateri inštrument bi si najbolj želel igrati gospod Tomič in zakaj, ter katerega, ki ga trenutno še ne zna gospod Godler in zakaj. Najlepša hvala za odgovor, želim vam vse dobro. Pod narekovaj, zaskrbljena mati Kata. Ja, zdaj tako, jaz imam kar mnenje glede otrok in glasbenih šol in tega. Presenečen sem. Ja, ne, jaz sem samo tako. Videl sem ogromno, ko bi rekel po slovensko, performing monkeys in my lifetime. Jesus. Videl sem ogromno otrok, ki vidiš, da so jih na silo vpisali nekam in ki igrajo, ki mrcvarijo tista dela. Sicer so tehnično brezhibni, ampak oni ta dela mrcvarijo, virtuozirajo in tam koncertirajo, se ven mečejo, ampak nimajo pojma o muziki. Kamoli, da bi se v glasbo poglabljali na nivo Nikolausa Arnoncourta. Se pravi, da ko dobijo pred seboj malo nočno glasbo, zadnji stavek, ne, da bi rekli, gremo, tempo, ajde, ne, ni enega, da bi rekel, pa čakaj, pa sej to je v bistvu tempo, tega je, ker ni najhitrejši tempo možen, ne, ampak to je ta vzgoja, jaz opažam, ko se nekoga prisili v to, zdaj, gospa sprašuje, pri kateri seveda, če izkazuje zanimanje za to. Zdaj to, da otrok čuka spogleda, če na klavirju en ton pritisneš, to še ni zanimanje. Ne? Zdaj treba, jaz bi rekel, če bi otroka imel, bi ga kar podvrgel krepkim testiranjem. No, ne, to se malo se narobe slišali. Kako misliš, če bi ga imel? Ne razumem. Ja, če bi imel, come on. To je Anžetov joke, da imam jaz 10 potomcev, pa da ne vem, kje so po nekih vaseh. Pač to je morate ga razumeti, no. Jaz sebi ga odpikam, ampak rabim nekoga, ki se na mikrofone spozna. V glavnem, kaj sem hotel reči? Ja, hotel sem reči, z otrokom se je treba kar pomeniti, treba ga je kar dati testirati na nek način, da človek vidi, a je človek otrok za glasbo ali ni. A ne? Tako kot je dal recimo Leopold Mozart. Jaz mislim, da to ni bilo enostavno, tako da je Mozart rekel, ja, ta majhen, zdaj bom pa jaz igral. Ne, to je, Leopold je bil kar brihten in no, zdaj seveda odvisno je tudi, da se otrok rodi v glasbeno družino, a ne? Ja. A se rodi, a je odraščal z glasbo, ker nekdo pravi, ne, oziroma nekdo je nekoč rekel, karkoli se naučiš do 18. leta starosti, obvladaš celo življenje. Oziroma te nekako spremlja. Tako da sem prepričan, če se otrok rodi v neko glasbeno okolje, v nekem glasbenem okolju, kjer, ne vem, starša igrata glasbeni inštrument, kjer se glasba na veliko posluša, dobra glasba, ne tisti tvoj rap, nemški, ali ko že poslušaš. Ja, nemški rap poslušaš. Ja, nemški rap, enkrat, ko sem še Facebook imel, smo si enkrat nekaj pošiljali, pa kaj že bilo, Dudi, foco, ja, da, verstehst du, ja, kaj že bilo, no, kaj? Res ne vem, o čem govoriš. Ja, nek nemški rap si mi poslal,
Okay, res ne vem, zih je bil joke. Moram priznati, da sem malo presenečen nad odgovorom, ki je v bistvu dosti ležit. Dejansko tako premišljen, neko mnenje imaš izdelano, razen performance monkeys, da se štima. Ja, no, jaz ne maram videti glasbenega virtuoza. Nikoli nisem maral virtuoznosti v glasbi. Zato, ker virtuoznost v glasbi nima veze z glasbo. Mene zanima Mozart, mene zanima Bach, mene zanima Haydn, mene zanima Stravinski. Jaz bi rad to glasbo poslušal. Mene ne zanima solist. Mogoče so izjeme. Friedrich Gulda je bil eden izmed teh, ki spada v izjeme. Seveda, Gulda. Ja, pianist, ki se je poglabljal na podoben način v glasbo, kot se je poglabljal. Vse smo ga že imeli v opazovanju za gosta. Smo ga že imeli. Za gosta. Pokojen je že od leta 2000, ampak bil tle. V glavnem, to je en človek, ki, mislim, če imaš priliko, pa da veš, da je legitimen v svojem poznavanju glasbe, pa da je slučajno še virtuoz zraven, kot je Friedrich Gulda bil, to bi bil božanski moment, da imaš priliko to slišati v živo. Tako kot je bilo meni, recimo, v veselje slišati v živo Nikolausa Arnoncourta na enem izmed zadnjih nastopov oziroma koncertov, ki jih je imel v Salzburgu, kjer je izvajal zadnje 3 Mozartove simfonije. In to jaz sem bil takrat, se mi je zdelo super. Šel sem gledat Nikolausa Arnoncourta in Mozartove zadnje 3 simfonije in sem užival dvojno, kot bi pa recimo užival, če bi šel od Dudamela poslušati zadnje 3 Mozartove simfonije, ker vem, da ne bi imel ne od njega nič, ne od Mozartovih zadnjih 3 simfonij nič. Zdaj pa tako, kjer inštrument, ki ga trenutno še ne zna, to mi je res kašen pendering, bi hotel ti še igrati? Ajde, kaj bi še hotel igrati? Kaj bi jaz hotel igrati? Nič s pihanjem pa z usti, ker mi ni higienično. Jaz bi veš kaj bi mogoče igral, kar zdaj še ne igram. Pismo, to se pa sploh nisem razmišljal o tem. Ja, ne vem, nekaj re. Violina, viola, klavir, inštrumenti s tipkami, to, kar me je zanimalo, to sem do neke mere absolviral, nikakor do zadovoljive, ampak pač do neke povprečne. Kaj pa vem, kaj bi ja. Timpane bi igral, evo. Okay. Kaj pa ti? Jaz bi hotel, ne bi violine, ker imam pač ta vretenc, ki me zajebava, ki bi pač mi vrat razpadel, sklepam, ampak neko godalo, tako neko godalo bi igral. Čelo. Ker mi je to, če to sediš lahko, če to lahko sediš, ne. Ja. Čelo, to po moje bi šlo, ja. To. Godalo, v glavnem, ker mi je to najbolj poslušati, resnici. Super. To. Ja. Me boš naučil, bova tako kot Patrick Swayze, a veš, v Ghostu. To je bilo zdaj popolnoma nepotrebno. To, kar si zdaj rekel. To je bilo pa zdaj tako redundant, da si pa niti misliti ne moreš. To je bilo pa zdaj res odveč, stari. Kaj si ti zdaj vcepil v glavo tem občestvu, to pa mislim, zdaj pa, Ja, tak je life. Tako da se predstavljam, sam miškaj, jaz sem toliko ogromen, ti pa toliko majhen, da ne vem, če bi to funkcioniralo, ne če bi ti z rokam okoli pršel. Mislim, ne vem, če bi šlo. Mislim, pa to pa ni, no. Pejmo naprej. Jure, katere produkte za oblikovanje frizure uporabljaš? Tina, hvala za vprašanje, bom kar naštel, ker na to sem pa res ponosen. Pa veseli me, da se vidi, da uporabljam produkte za... Mislim, ti zdaj rečeš na laseh, pač na te tupeju, ne? S čim se tupej obdela? Anže, to bi bilo smešno, če bi jaz res imel tupej. A štekaš ti mehanizem in hidravliko komedije? A štekaš ti hidravliko komedije? Očitno ne. Povej. Očitno ne. To je kot Trumpa, ki hecajo, da ima tupe, pa ga v bistvu nima. V glavnem, to si pa zdaj si pa dal primerjavo, ja, okej. No, jaz ne uporabljam samo produktov za oblikovanje las, jaz uporabljam tudi produkte za nego las. Ja. To je treba, ker tope nima, veš, ker pač ni priklopljeno na telo, ne? Ga moraš bolj vzdržati, se mi zdi. Ne, se to tako je, ne, ker vidiš frizuro za $1 milijon, kaj pa rekel drugega, kot tope. V glavnem, stvar gre za to, da uporabljam šampon najprej,
Clubman, Pinot, Clubman, Country Club Shampoo. Pogooglejte, ziga ste najdli. Potem za oblikovanje las uporabljam eno relativno novo pomado, imenuje se, mislim, da 2 brata izdelujeta v Londonu, imenuje se pa Damon Barber je firma, ona se pa imenuje Original Pomade. Okay. Če pa nimam prilike umiti las in da imam nek nov angažma vmes, se pravi, da me angažma prehiti, preden si lahko umijem las in stuširam in pripravim nanj, pa uporabljam tonike za lase. Imam 2. En je na oljni bazi, drugi na alkoholni. Na oljni bazi uporabljam od G.O.F. Trumperja Euchris, zelene barve, diši božansko. Preveč doživeto, povej. Ja. Jaz imam kar intimen odnos s svojimi izdelki. Drug je pa Jerry's. Okay. Jerry's Hair Tonic. Okay. In to so stvari, to dam na lase, malo premočim, zadiši, počešem in gospod Godler, pripravljeni ste na naslednji angažma, izvolite. Angažma, v redu, okej. Engagement, no? Ja, razumem. Okay, mislim, moram reči, da danes taka vprašanja, ki so iz tebe izvabila kar premišljene odgovore in pa celo bi človek rekel, kaj je folče, dučo, whatever, ognjevitost. Col fuoco dolce. No, ok, whatever. Yes. Tako da, to je to za to opazovalnico. Jaz bi še enkrat pozval vse, da nam seveda lahko dajete vprašanja na aparatus.si /opa-help, tam je obrazac, res ful cenva. In pa zdaj boš ti že spet povedal info. Info je to, da je fajn, če se plača. Na podpri.si je pa pač zastonj, ne? Zaenkrat. Okay? Zmenen, je prav? Zaenkrat, stari. Ja. Zaenkrat, lej. Jure, hvala, ker si bil z nami. Bom še to za poslušalce rekel. Lepa hvala za Ne, pa kaj se zdaj tle zahvaljujem, ker sem bil gost, pismo. Zakaj se ti jaz zdaj na koncu zahvaljujem, ker sem bil gost? Ja, če vemo, če je kdo gost v tem podcastu, si to ti. Okay, Jure, reče adijo. Ostanite doma, ostanite zdravi, še malo pa bo tega konec. Lepa hvala za poslušanje. Adijo. Čau.